Pozdravljeni, Meta Kutin iz biroja Skupaj arhitekti. Kaj je dobra hiša? Firmitas utilitas venustas. Že Vitruvi je v antiki odgovoril na vprašanje v 3 sekundah. Pa vendar se z vsakim novim projektom po biroju vedno znova in znova sprašujemo, kaj je dobra hiša in poskušamo podreti globje. Vsak projekt je edinstven. In ali sploh arhitekt lahko odgovori na vprašanje, brez da bi vprašal tudi ljudi, ki v dobrih hišah živijo. Zbrali smo nekaj odgovorov naših naročnikov, pa tudi prijateljev in bodočih naročnikov. Prvi odgovor. V vsakem letnem času in času dneva daje dobra hiša udobje in varnost. Pravi naša naročnica, ki danes živi v hiši na sliki. Vnaprej ne vem, ko jo doživim v živo, pa takoj. Pravi naročnik, kateremu trenutno prenavljamo stanovanje. Okusna. Mimo grede odgovori režiser, medtem ko je kosilo. Knjižnica ali knjigarna, izstreli 12-letna deknica, požiralka knjig. Meza pri fotoni je odgovor ekonomista, ki dela v fotoni. Udobno gnezdo je odgovor biologinje. Taka, že z dišečo kuhinjo, pa pravi kolegica, ki v prostem času najraje kuha. Varna in trdna, preko SMS-a odgovori študent fizike. Dobra hiša je majhna in s čim manjšimi stroški, pravi samozaposlena pesnica. Dokončana in ne preveč komplicirana, morda na podlagi lastne izkušnje, pravi samograditelj. Taka, v kateri ni treba nič popravljati, odgovori prijateljica, ki je ravno kar kupila stanovanje v Novogradnji. Z naravo sta iskreni prijateljici, skozi svoje okna kot spremljen fotograf beleži najlepše poglede. Tako vidi dobro hišo fotografinjo. V kateri se umiriš, postopiš v vežo, pravi starejša gospa, ki živi ob prometni ulici v središču mesta. Prostorna v majhnosti, ujeta v sozvočje uporabnosti in estetskega ugodja, ki jo spodbudi v čudenju, kako je lahko na tem malem, neprijaznem terenu toliko prostora in ki spremeni goščavo v oazo. Tako se razpiše primerjalni književnik. Vsi te odgovori so zelo osebni. Vsi so vzeli vprašanje, kaj je dobra hiša osebno, kot za gre za njihov dom. Zato so ga odgovore preslikali svoj življenjski slog, način življenja, svoj poklic, ali pa celo trenutno opravilo, sredi katerega sem jih ujela z vprašanjem. Skupno pa je odgovorom še nekaj. Vsi opisujejo občutja, ki jih dobra hiša v njih vzbuja, nekoliko manj pa dejansko fizično podobo take hiše. Zato je naš odgovor, kaj je dobra hiša. Dobra hiša je dobra toliko, kot je dober proces, ki do nje pripelje. To je proces, v katerem arhitekti, bolj ali manj uspešno, prevajamo iracionalne želje, upe, hrepenenja, včasih tudi neupravičene strahove naročnika, v veliko bolj racionalen arhitekturni jezik. To je pa jezik, s katerim arhitekti odgovarjamo na izzive stroke, časa in lokacije. Hvala.